Vaše zdravje skrbi tudi evropske politike, zato Evropska unija poskuša omejiti proizvajalce cigaret. Ti z različnimi metodami, na primer s privlačnimi embalažami, ki spominjajo na bombončke in sladkimi aromami v tobaku, nagovarjajo prav mlade in jim dajo lažni občutek, da kajenje ni škodljivo. Lični paketki različnih barov in velikosti, ki vabijo s prodajnih polic. Statistika pravi, da vsaj enkrat na teden ali pogosteje kadi približno petina 15-letnikov. Mislim, da začnejo kaditi že pri 12 letih, 13. Veliko mojih prijateljev že kadi, a ne? In ne vem, na me se to ne zdi ful v redu, ko pol že mislim, da bo še men ponudala. Ker izdelovalci cigaret s privlačnimi napisi in nedolžno oblikovanimi škatlicami nagovarjajo predvsem mlade in jih želijo pritegniti k kajenju, si Evropska unija prizadeva za strožjo zakonodajo. Na škatlicah cigaret predlagajo poleg napisa še slikovna opozorila, na primer fotografija bolnih pljuč in grla. Prepovedali bi tudi prodajo tobačnih izdelkov, ki imajo okus na primer po vaniliji ali mentolu. Predlog predvideva tudi prepoved zavojčkov, v katerih je manj kot 20 cigaret, tako tobačni izdelki ne bodo izgledali kot bomboni ali kozmetika. No, jaz mislim, da bi to zelo učinkovalo, pa bi se vsi ustrašili, ker vsi se bojijo, kakšna pljuča bo imel, pa da bo hitro umrl. Mislim, da bi še kadil, zato ker mislim, da škatlice ni glih toliko pomembne. Ja, meni se zdi to fajn, da bi okus, te okuse ukinali, ker to res podvodi k tem kajenju. Tudi mlajšim paše ta okus in začnejo s tem okusom. Zdaj, ko so evropski poslanci potrdili novo tobačno zakonodajo, mora pravila sprejeti še vsaka država članica Evropske unije posebej. Šele ko se bo strinjala večina, bodo novi ukrepi stopili v veljavo. Do takrat pa ostaja še vse po starem. Odločitev je torej vaša.